Poslanstvo naše ustanove je seveda glasbeno vzgojno izobraževalno delo in rezultati tega odličnega dela v preteklosti in sedanjosti so naši bivši učenci in dijaki, ki so že sedaj kar dobršen del našega strokovnega kolektiva. Naši učenci in dijaki pridobivajo znanja za nadaljne glasbeno izobraževanje, pridobivajo pa tudi seveda izkušnje in znanja za sodelovanje v amaterskih, ljubiteljskih orkestrih, ansamblih, pevskih zborih v Celju in tudi drugod po Sloveniji. Naša dolgoletna tradicija, 110 let javnega glasbenega šolstva v Celju in tudi 25 let srednješolskega glasbenega izobraževanja v Celju, nam seveda daje določeno odgovornost, da odlično delo do sedaj peljemo tudi naprej, tudi moderno, korak s časom, ker glasbena šola, glasba se razvija skozi vso časovno obdobje.